Razmišljate, da bi se po delu v drugi evropski državi vrnili v Slovenijo? Evres vam lahko pomaga. S klikom na povezavo spodaj se prijavite na spletni seminar, na katerem boste izvedeli, kaj je dobro storiti pred selitvijo, kaj vas čaka po prihodu, kako je z nadaljevanjem kariere v Sloveniji, kako je z vašimi pravicami iz socialnih zavarovanj in kakšne so aktualne razmere na trgu dela. Svoje vprašanja pa boste lahko zastavili tudi pravniku kontaktne točke za enako obravnavo delavcev EU. Vas zanima? Prijavite se in prisluhnite nasvetom izkušenih svetovalcev Evres.